Gomilica in romski zaselek, kjer so potekale aktivnosti stičišča in kjer se boste lahko zdaj trikrat sprostili ob romski harmoniji. Projekt Stičišče predstavlja vsebinsko in kakovostno nadgradnjo medkulturne produkcije romskega naselja Kamenci, katero se čedalje bolj pozicionira kot soroteme, stičišče različnih kultur, narodnostni in kreativnih idej ter razpoznavna kulturno-turistična točka na zemljevidu Evrope. V okviru projekta Stičišče so potekale socialne inovacije za razvoj novih proizvodov in storitev kot sestavnega dela integralne kulturno-turistične ponudbe romskih naselij Kamenci in Gomilica ter usposabljanja romske populacije za izvajanje konkretnih socialno-podjetniških, medkulturnih in kulturno-turističnih dejavnosti. Projekt Stičišče sta sofinancirala Evropska unija iz Evropskega socialnega sklada in Republika Slovenija. Vodilni partner je bil Romano Pejtavšago, romsko društvo Skamencev, partnerja romsko društvo Gitano M. Gomilica in društvo za trajnostni razvoj Pomurja Misija S. Predstavnik romskega društva Kamenci je bil zadovoljen. Glede tega projekta, katerega tukaj danes vidimo, ko so naredili, je zelo lepo, trudili so se in meni je prav tako rečeno v čast, da se to lahko razvija tako. Zdaj so vsi cigani oziroma Romi, vsi se vključili v to projekt in so začeli delati z gospodom Tiborom na čelu in z gospe Nataši. No, jaz pa tudi nisem bil odsoten, bil sem prisoten tudi tu pri nji, ampak tudi doma imam dosti dela. Je pa res, da so se trudili in upam v nadaljevanju, da bodo še več naredili in boljše, ker to je zdaj samo začetek, tudi ni konec, ne? Tako da so mladi tukaj, da bodo lahko naprej delali in si bodo nekaj lahko s tem ustvarjali tudi, da bomo lahko živeli. Živeli od specializacije namesto medsebojne konkurence z enako ponudbo, od socialne inovacije namesto kopiranja in imitiranja drugih. Živeli od svojih ustvarjalnih potencialov, iz česar so oblikovali tudi razvojno vizijo naselja. Z ohranjanjem in oplemenitenjem romske kulturne dediščine ter znanjem in ustvarjalnosti naših ljudi prispevamo k trajnostnemu razvoju romske skupnosti Gomilica v harmoniji z naravo, svetom ter romsko kulturno identiteto. Moto romske skupnosti Gomilica pa je v harmoniji z naravo, svetom in romsko kulturno identiteto. Njihov ključni pojem je torej harmonija in tako so razvili tri kulturno-turistične izdelke z elementi romske dediščine. Antistresni program Romska harmonija ob tabornem ognju, unikatne ogrlice Romska harmonija in meditacijsko lučko Romska harmonija. S kamni iz Mure in simbolizirano močjo, ki odplakne slabo zloženimi v rožice. Torej, v temno-svetli ali svetlo-temni kombinaciji smo potem z manjšimi kamni to tako obdelali, da je nastal takšen mozaik. Zalepili smo jih na leseno podlago in v sredino dali svečko. Tako je nastala lučka, kako pa je nastal nakit? Najosnovnejša stvar je bila barva zastave, ki ima zelo močan simbol v romski kulturi, torej odprto nebo, zelene planjave in pa rdeča barva, torej tisti ogenj, vedno nekaj novega. No in te tri osnovne barve smo nekako skombinirali v ene čudovite izdelke. Vsi izdelki, ki so nastali, nekako izražajo to
barvitost, to prvinskost, nekaj čisto drugega, namreč v tistem našem vsakdanjem življenju smo nekje vajeni na neko skladnost, na neko čisto drugačno harmonijo, barvno ubranost in tako dalje, na neke efekte, tu smo pa res izhajali in naredili izdelke pisane, zanimive, drugačne, kot pa jih srečujemo v vsakdanjem življenju. In seveda večni spremljevalec ogen. Ogen ni bil samo zaradi tega, da bi se branili pred divjimi živalimi, ali pa da bi se pač, ali pa zaradi toplote. Ogen je odganjal strah in zlo. V ognju so živeli dobri bogovi in zaplesali deve ognja. In ob glasbi z njimi celo pleme. Ob ognju začutite naš temperament in ples, ob tem pa odvržete vse skrbi, še pravi. Z razvojem nove, inovativne, medkulturne in kulturno-turistične ponudbe z elementi atraktivnosti, doživeti in izkušen drugačnosti ter ob spoštovanju in potrjevanju lastne identitete je projekt prispeval k obogatitvi kulturno-turistične ponudbe multikulturnega območja Pomurja, po drugi strani pa tudi k družbeni kohezivnosti in dvigu socialnega kapitala najbolj ranljivih družbenih skupin. V aktivnost je bilo vključenih 18 članov romske skupnosti in še kopica otrok, ki so se pridružili sami od sebe in ustvarjali svoje izdelke.